Assalamu alaikum vsem muslimanom in lep pozdrav vsem nemuslimanom. Danes si bomo pogledali drugo lekcijo naše knjige. Pa preden začnemo, bi rad, da naredimo par vaj za ponavljanje, da vidimo, koliko smo se pač naučili in da pač vidite, na čem morate podelati in tako dalje. Torej, prva vaja, ki bi rad, da jo naredite, je, da odgovorite na sledeča vprašanja. Najbolje bi bilo, če bi zdaj ustavili video, pa ga potem čez, pač ko rešite to nalogo, ponovno pognali. Pa dajte prosim to narediti. Ok, torej kot vidite, imamo tri vprašanja. In sicer prvo vprašanje, mahaza, pa bomo začeli z leve proti desni. In nekdo pokaže pač na pero, kaj je pravi odgovor. Pravi odgovor je haza kolemun. To je pero, oziroma to je svinčnik in tako dalje. Druga slika, mahaza, kaj je to? Vidimo, da je to petelin, torej pravi odgovor je haza dikun. In zadnje vprašanje, kot vidimo, imamo predavatelja in vprašanje je men haza, kdo je to? In odgovor je, to je učitelj oziroma haza mudarrisun. Torej, to je predavatelj, to je učitelj. Ok, druga naloga je tudi enostavna. Zgoraj imamo pet slikic, spodaj pa pet besed in zdaj je pač potrebno povezati ustrezno sliko z ustrezno besedo ali pač obratno, ustrezno besedo z ustrezno sliko. Tako da še enkrat predlagam, da pač pauzirate ta video in ga zaženete čez pač nekaj trenutkov, ko pač rešite to nalogo. Ok, zdaj pa, če ste to naredili, si bomo pa pač pogledali. Ok, tako da bomo začeli spet z leve proti desni. Prva beseda je mesdžidun. Torej, mesdžidun, kaj pomeni mesdžidun? Mesdžidun pomeni mošeja. Tako da vidimo, da moramo ta prvo besedo povezati z drugo slikico. Potem imamo besedo kitabun. Kitabun je knjiga, tako da jo povežemo z zadnjo sliko. Potem je džemelun, kamela. Kamisun, srajca oziroma pač majica. In zadnja beseda je kelbun oziroma pes. Ok, zdaj pa tretja naloga. Morate pač prebrati te izjave, te stavke in jih hkrati tudi prevesti. Tako da dajte še enkrat ustaviti video in probajte pač to rešiti. Ok, torej prva besedna fraza oziroma prvi dve povedi je haza dikun, la haza kitun. Če ste to prevedli na tak način, ali je to petelin, ne, to je maček, ste seveda nalogo rešili pravilno oziroma pač prvi primer. Zdaj pa drugo vprašanje in drugi odgovor je haza tabibun, la haza talibun. Ali je to zdravnik? Ne, to je študent. Tako da, zdaj ste lahko videli, ne, koliko pač ste se naučili. Bomo pogledali še ta zadnjo nalogo. In sicer potrebno je izločiti neprimerno besedo. Tako da vidite, da imamo pač pet besed. Iz te skupine je potrebno izločiti tisto besedo, ki nekako ne spada v to skupino. Tako da dajte še enkrat ustaviti video in seveda rešiti nalogo. Pač probajte izbrati besedo, ki ne spada. Ok, zdaj pa, ko ste to pač naredili, si pa dajmo pogledati. Ok, imamo tađir, oziroma tađirun, veledun, mindilun, mudarrisun in rađulun. Torej vidimo, a ne, če pač tukaj je potrebno dve stvari vedeti. Prvo je potrebno vedeti, kaj te besede pomenijo, potem je pa še potrebno vedeti, kaj dejansko predstavljajo, a ne. In kot vidimo, a ne, imamo pač štiri osebe in en predmet, tako da tisti predmet ne spada zraven in to je mindil. Zato ker mindil oziroma mindilun je robec, tađir je trgovec, veledun je deček, mudarrisun je profesor oziroma učitelj in zadnje, rađulun je moški. Ok, zdaj pa dosti pač s temi vajami za ponavljanje. Upam pač, da ste zdaj lahko videli, koliko ste se naučili in koliko dejansko znate. Tako da, če še vedno niste določenih stvari pokapirali, prosim, dajte se naučiti te besede in dajte pač to
To pač imate malo bolj resno. Pač, če ste pa vedeli, ne, vse, kar smo dejansko si malo prej pogledali, ne, potem ste dejansko že na pravi poti. Pač, zelo dober temelj imamo. Ok, zdaj pa preden začnemo z drugo lekcijo. V tej lekciji bomo spoznali besedo velike. Beseda zalike je podobna besedi haza, le da je pač razlika v tem, da se besedo haza uporablja za predmete, ki so blizu, besedo zalike se pa uporablja za predmete, ki so daleč. Tako da dejansko zalike lahko prevedemo kot tisto, haza pa kot to. Zdaj, kaj bi še hotel tukaj povedati, čeprav zdaj to dejansko ni tako pomembno, ampak pač zdaj imejte v mislih to, da vse te besede, ki smo jih trenutno spoznali, so moškega spola. In besedo haza in zalike se uporablja izključno pač za moški spol. Tako da dejte si pač to pač imejte v mislih. Sicer bomo te spole in tako dalje spoznali šele v nadaljnjih predavanjih, v nadaljnjih lekcijah, ampak mislim, da je to zelo pomembno, da že sedaj pač omenimo. In sicer, da imamo v arabščini le dva spola, torej imamo moški in ženski spol, tako da ni srednjega spola. Tako da to je trenutno dosti, da pač veste. Več o tem bom pa pač povedal, ko bomo prišli do tega. Ok, zdaj pa primer, ne, za to. Haza bejtun, wezalike mesdžidun. Pač to je hiša, tisto tam je pa mošeja. In to je dejansko to, kar bomo danes pač mogli znati. Vse ostalo je pa čisto isto, kot smo malo prej pač uporabljali, se bomo pač videli v knjigi. Tukaj bomo spoznali še eno besedo, in sicer veznik we. We je veznik in pač kar je značilno za njega je to, da se vedno piše skupaj s tisto besedo, na katero se navezuje. Tako da je to dejansko vse glede same predpriprave na lekcijo. Ne pozabite obiskati naš islamski izobraževalni portal www.sloislam.si, kjer boste lahko več spoznali in več videli glede teh pač zadev. Tako da dajmo se zdaj vrniti na knjigo oziroma v knjigo in poglejmo, kaj se tam nahaja. Ok, nahajamo se v knjigi in sicer na strani 12, Edersu Thani, druga lekcija oziroma drugo predavanje, ki govori o besedi zalike. Videli boste, da je predavanje oziroma lekcija je zelo podobna, sestavljena je pa samo iz dveh strani knjige, tako da bomo zelo hitro prišli skozi. Ma zalike, kaj je tisto tam? Oziroma, kaj je tisto? Zalike nedžmun, tisto je zvezda. Haza mesdžidun, ve zalike bejtun. To je mošeja, oziroma džamija, tisto tam je pa hiša. Haza hisanun, ve zalike himarun. To je konj, tisto tam je pa osel. Kot vidite, je čisto podobno, čisto isto, le da pač govorimo o tem, da je en pač predmet bližji od drugega in tako dalje, ne. In zdaj dejansko že lahko tvorimo neke povedi oziroma že lahko povemo, kaj je to, kaj je tisto in tako dalje. Ezalike kelbun, ali je tisto tam pes? Kot vidimo, ni, to je mačka. La zalike kittun. Ne, tisto tam je mačka oziroma maček. Ma zalike, kaj je tisto? Zalike serirun. Tisto je postelja. Ok, to so bile zelo take trivialne. Zdaj na naslednji strani. Men haza wa men zalike. Kdo je to in kdo je tisto tam? Haza mudarrisun wa zalike imamun. Kot vidite, to je mudarris oziroma profesor. Wa zalike imamun in to je tudi naša nova beseda, imamun. Imam je pa oseba, ki vodi druge vernike v molitvi, oziroma lahko je tudi, tako recimo, na splošno je to muslimanski duhovnik, če lahko tako temu rečem. Ma zalike, kaj je tisto? Zalike hađerun. Zalike hađerun. Tisto tam je kamen. In to je tudi nova beseda. Hađerun, kamen. Haza sukkerun. Wazalike lebenun. Haza sukerun, wazalike lebenun. Torej, to je suker, oziroma cuker, kot vidite, je zelo podobna beseda pač temu, kar uporabljamo v Sloveniji, ne? Cuker. Torej, to je sladkor. Tisto tam je pa lebenun. Lebenun je lahko mleko.
Lahko je pa tudi jogurt, odvisno v kateri državi se nahajate, odvisno pač v kateri državi, ne arabski, se nahajate, lahko pomeni eno ali drugo. Torej, lebanun je lahko mleko, lahko je pa tudi jogurt. Temrin, in sicer temrin vaje, oziroma vaja, ikra waktub, torej ista vaja, kot smo imeli v prvi lekciji, potrebno je izgovoriti te besede, oziroma prebrati te izjave, te stavke in jih tudi napisati. Tako da to dajte pač narediti, boste videli, da je zelo enostavno in tudi vaje boste imeli veliko. El kelimatul džedidetu, nove besede. Imamun, torej muslimanski duhovnik. Hadžarun, kamen. Sukarun, cukor oziroma sladkor. Lebenun, mleko oziroma lahko je tudi jogurt. In s tem smo dejansko tudi končali našo današnjo lekcijo. Upam, da boste zadevo povadili, da boste videli, kako in kaj zadeve delujejo. In vidimo se pač naslednji torek, ker bom nekako poskušal vsak torek objaviti novo predavanje. Do tedaj pa poskušajte obe lekciji zelo dobro poštudirati, naštudirajte vse besede in tako dalje, ker naslednja lekcija vam že lahko garantiram, da bo kar zelo težko. No. Tako da potrebno je imeti isto dobro bazo, dobro osnovo, na kateri boste pa lahko gradili naprej. Za vsa nadaljna vprašanja, morebitna vprašanja, nejasnosti in tako dalje, se lahko obrnete na spletni portal sloislam.si ali pa pustite vaše vprašanje v komentarjih na YouTubeu pod tem pač videom. Assalamu alaikum vsem muslimanom in lep pozdrav vsem nemuslimanom.